Torej, Založniška akademija se bo na letošnjem knjižnem sejmu posvečala digitalnemu branju in digitalnemu založništvu. Imeli bomo dva sklopa predavateljev, po eni strani ljudi, ki so specialisti za digitalno založništvo, tu bo Chris Smith z Inštituta za prihodnost knjige v Londonu in Kristina Muzinelli, ki je v italijanskem združenju založnikov zadolžena za elektronsko knjigo. Po drugi strani bomo pa imeli štiri strokovnjake, ki se ukvarjajo z različnimi aspekti sprememb načina branja. Ann Mangen z Inštituta za raziskave branja na Univerzi v Stavangerju na Norveškem, Adrian van der Veel iz Univerze v Leidenu, Padmini Ray Murray iz Univerze Stirling na Škotskem in Thierry Bassino z medicinske fakultete na Univerzi v Marseju. Njihove raziskave so zelo različne, od nevrofizioloških ugotavljajo namreč, da se možgani odzivajo drugače na branje na elektronskem mediju kot na branje na tiskanem mediju, do povsem edukacijskih raziskav. Nekateri od teh raziskovalcev se namreč ukvarjajo z vprašanjem, ali se je možnost digitalnih platform učiti na enako učinkovit način kot stiskanega medija.